Lep pozdrav vsem, ki me gledate, in vesel sem, da sem z vami. Torej, problem koronavirusa se je v resnici šele začel, ne vemo še, kaj nas vse čaka, torej moramo počakati, da bomo videli, dokod bo to prišlo, ali bo to res preraslo v pandemijo, ali pa bo to neka blažja oblika, ki bo se počasi izpela, našli bojo zdravilo in se bomo lahko temu smejali čez eno leto, kakšno paniko smo naredili samo zaradi tega. Čeprav jaz, če gledam širše, torej globalno, naš problem, še najmanj je naš problem koronavirus. Mi imamo veliko drugih težav, s katerimi se soočamo, vendar vedno rabimo nek fokus na nekaj, ker potem, ko je fokus recimo sedaj na koronavirusa, virusu ostali problemi se nekako potihnejo, ne ukvarjamo se veliko z njimi in navidezno imamo manj težav in tudi politika nas potem preprečuje, da rešuje zadeve, torej učinkovito, da so uspešni. Ne? Torej naše težave globalno gledano so povezane z, recimo z begunci, povezane so z vojnami, z lakoto, problem globalne ekonomije, ki je preveč odvisna, torej recimo v tem trenutku, ko na Kitajskem podjetja ne delajo, evropska podjetja uvažajo avtomobilske dele od njih in tako imamo tudi mi težave. Potem imamo velik problem, torej zloraba tehnologije, sodobne tehnologije na vseh ravneh, tako od nje imamo tako koristi, kot tudi možnost zlorabe, kar se tudi dogaja. Potem imamo problem, da se krepi skrajna desnica in skrajna levica, torej nobena skrajnost ni dobra, zato ker vsaka skrajnost prinese nek odklon od ravnovesja družbe in se moramo soočati s tem. In seveda, jaz bi rekel, da imamo problem tudi v znanosti, torej znanstveniki so uspeli klonirati živali, rastline, sedaj so prišli na drugo stopnjo, naslednjo stopnjo, to je združevanje genetike živali in človeka. Baje, da so Kitajci že ustvarili bitje, ki je pol človek, pol žival in tu vidim velike nevarnosti, pa sicer vsa genska spremenjena hrana, gensko spremenjene živali so lahko potencialno, torej ravno tako koristna za nas, z druge strani pa mislim, da nismo na tej ravni zavesti, da tega ne bi zlorabili. Vzroke, torej če razmišljamo o tem, zakaj se je pojavil virus, lahko na to pogledamo holistično, celostno, torej prvi vzroki so tisti, ki jih prepozna znanost, medicina in se nahajajo torej na tej čisto materialni ravni fiziologije, če pogledamo pri človeka kot telo in to raven dokaj dobro razumemo, dokaj dobro obvladamo, poskušamo najti zdravilo za to in imamo občutek, da to nadzorujemo. Druga raven, če hočemo pogledati širše na problem koronavirusa, je tako imenovana raven teorije zarote. To so vsa interesna združenja, ki imajo interes zaradi tega, ker se pojavi recimo problem kot koronavirus, torej, lahko bi rekli celo v reviji Nexus, torej uveljavljena mednarodna znanstvena revija, kjer špekulirajo z razmišljanjem, postavljajo neke hipoteze, da ravno zaradi tega, ker velike države, torej njihove vlade imajo laboratorije, ker proizvajajo, razvijajo in poskušajo narediti biološka orožja v primeru, da bi jih lahko uporabili, kadar bi bilo potrebno. Razmišljajo torej v smeri,
da je tudi SARS v preteklosti, pa ebola, da so to virusi, ki so jim pobegli iz laboratorija in ravno tako sedaj resno razmišljajo v smeri, da je ta virus v enem laboratoriju na Kitajskem v Wuhanu, kjer se je virus tudi pojavil, da jim je pobegnil iz laboratorija in da se sedaj, torej so izgubili kontrolo nad njim, zaradi tega je nastala panika, zaradi tega, ker ti, ki so ustvarili ta virus, se zavedajo, kakšne narave je ta virus, kaj je on sposoben narediti in čeprav, ker so ga oni razvijali, imajo, pripravljajo tudi učinkovito zdravilo, vendar za to potrebujemo čas. In seveda, ne moremo mimo tega, da pogledamo torej, na vzrok za viruse tudi na višji ravni, na ravni holograma ali pa v kvantnem svetu, energijskem svetu, informacijskem svetu, vse to je v kvantnem svetu, v hologramu. Mi vsi smo med sabo povezani in vsi vplivamo en na drugega in že z strahom, z načinom življenja, z načinom zlorabe, torej naravnih zakonov, prispevamo k temu, da imajo virusi možnost, da se razvijajo. Ja, če pa pogledamo zgodovinsko, ne, potem pa zlahka zasledimo vzorec, ki se pojavlja v ciklih in seveda v trenutkih, ko je družba v krizi. Naj omenim samo dva takšna pojava pandemije. Eden, ki je zelo torej nam dokaj blizu, to je konec srednjega veka, začetek renesanse, takrat je bila družba v veliki krizi, torej moralni krizi, nasplošno v vseh vrstah kriz in v takih krizah je tako človek ranljiv, kot tudi družba je ranljiva, ni bila organizirana, veliko vojn je bilo v Evropi in takrat se je pojavila kuga. Seveda, kuga je takrat zdesetkala prebivalstvo in na nek način naredila tudi čistko, torej se je počistilo vse skupaj in zatem je sledila renesansa, torej preporod, nov začetek, kljub temu, da je zelo malo ljudi preživelo v Evropi, so bili tisti kvalitetni, so imeli dobre gene, so bili zelo odporni in so se lahko razvijali naprej. Drugo pa je recimo v 20. stoletju tako imenovana, torej po prvi svetovni vojni, tako imenovana španska gripa, ki je odnesla 8 ali 10 milijonov prebivalcev v Evropi. Ravno tako kriza, družba razsuta, slabo organizirana, torej slabo organizirana družba pomeni tudi, da zdravstvo slabo funkcionira, tudi da vsa preventiva slabo funkcionira, ne? Da so ljudje utrujeni, po vojni nimajo dovolj hrane, torej imunski sistem je upadel in takrat se je ta gripa lahko razvila in spet zdesetkala prebivalstvo. Če pa pogledamo znotraj enega leta, pa lahko spet zasledimo en pojav, ki se pojavlja torej vsako spomlad, torej spomladi se začne nova rast. Da bi zrastli, se moramo očistiti. Preko zime smo bili morda upočasnjeni, smo se morda nepravilno hranili, smo bili v depresiji in zaradi tega potrebujemo virus in ta virus se lažje pojavi takrat, kadar smo mi spet v nekem oslabljenem stanju, torej telesno, duhovno, s počutjem in tako naprej. In ta virus v resnici pomaga, nas na nek način resetira in ponovno lahko začnemo ta letni cikl in virus seveda. Koliko god je to žalostno, z druge strani pa seveda in morda bi nekdo rekel nepravično, taki virusi zdesetkajo tiste, ki so slabi, torej stare, nemočne, včasih otroke, bolne, ljudi, ki so depresivni in skratka, ljudje, ki niso vsaj v povprečju na ravni večine ljudi.
Medicinsko gledano, jaz nisem torej usposobljen za to, da bi govoril o tem, kako se medicina nosi s tem. To medicina najboljše zna narediti, je organizirana, družba se organizira, torej se nekako zaščitimo, preprečujemo širjenje koronavirusa. Skratka, to je en del. Ta del, mislim, da naša družba zelo dobro obvladuje. Potem pa se moram kot bioterapeut dotakniti še drugih ravni. Namreč izhajam iz tega, iz moje izhodišče je, da je človek telesno, energijsko in duhovno bitje. Torej, težave je potrebno reševati tudi na drugih ravneh. In seveda, tukaj govorim predvsem o preventivi. Torej, ko se enkrat zgodi okužba, težko v kratkem času naredimo nekaj več. Vendar, jaz vedno poskušam delovati v tej smeri, da ljudi pripravimo, okrepimo na to, da ko pride okužba, da bodo težave manjše. Ne? Kaj sem prej povedal, torej, koga najbolj napade koronavirus ali pa vsak virus, tiste, ki imajo slabši imunski sistem, tisti, ki so ranljivi, sicer so v krizi tako telesno kot duhovno. Zaradi tega gremo najprej na telesni ravni, moramo poskrbeti za čim bolj zdravo telo. Torej, to je vse od tega, da imamo dovolj počitka, dovolj spanja, da ne prekurimo svoje telo, da nismo v stresu. Namreč stres pomeni, da se naši potenciali uporabijo v telesu za odziv organizma na stresno situacijo in potem se ta energija na nek način delno odzame imunskemu sistemu, prebavnemu sistemu, sistemu obnavljanja celic in tako naprej. In zaradi tega je ta stres, kateremu smo izpostavljeni vsakodnevno, zato ker živimo v zelo burnem obdobju, torej imamo veliko obveznosti, tako doma, v službi, vse večji izzivi se postavljajo pred nas in stres ni nič drugega kot naš odziv na zunanje okoliščine. Tako da zunanje okoliščine za nekoga so stresne, za nekoga so pa samo torej kot izziv, s katerim se zlahka nosi. Torej, razmislimo pri sebi, kaj je za nas stresno, kaj nam povzroča težave in razmislimo o tem, kaj lahko naredimo, da se naš stresni odziv zmanjša. Predvsem tu spada reševanje naših težav, sprotno reševanje, da se ne kopičijo. Tu spadajo neke preventivne tehnike, kot so recimo športne aktivnosti, potem joga, tai chi, torej vse tiste vadbe, ki so istočasno telesne, energijske in duhovne. In seveda tudi naš način razmišljanja, naša stališča, naši koncepti, naše paradigme, ki so lahko napačne ali pa pravilne. Torej, če nam nekaj povzroča prevelik stres, to pomeni, da po vsej verjetnosti imamo nekaj razmišljanja, nekaj koncepte, ki jih je potrebno spremeniti, oziroma nekoč so bila koristna, danes pa smo jih presegli. Potem na telesni ravni poskrbimo za primerno hrano, primerno pijačo, primeren način prehranjevanja, kolikokrat, kdaj in tako naprej. In seveda, če se premaknemo malo višje na našo duhovno raven, energijsko duhovno raven, se vprašamo, ali imamo v sebi travme, ki jih nismo na nek način ozavestili in razrešili. To je potrebno narediti, zdaj, ker nam travme, v katere smo ujeti, odvzemajo velik del energije. Potem razrešimo vse tisto, kar nas jezi, vse tisto, kar povzroča pri nas, da se odzivamo z obsojanjem, ljubosumljem in tako naprej. Kajti vse to znotraj nas vpliva na naš imunski sistem. Torej, imunski sistem, T
tistih, ki so dobrodušni, tisti, ki so urejeni, da so v ravnovesju, tisti, ki imajo pravilen odnos do vsega, njihov imunski sistem je veliko v boljšem stanju kot imunski sistem tistih, ki so jezni, obsojajo, nezadovoljni, depresivni, napadalni, maščevalni, ljubosumni in tako naprej. Zdaj, to imamo veliko področji, ki jih lahko razrešimo. O tem sem govoril v prejšnjih predavanjih in pišem v svojih knjigah, tako da si lahko gledalci sami poiščajo in razširijo obzorja glede tega področja. Če pogledamo, če strnem to, te nasvete na, na nekaj stavku, predvsem moramo biti, ali oziroma nič ne moramo, vendar je koristno, če se zavedamo, kdo mi smo po svoji naravi. Torej, po svoji naravi nismo telo, ki razmišlja, ampak smo zavest, ki prebiva v telesu in uporablja telo in um za doživljanje izkušenj na zemlji. Ko to ozavestimo, smo se premaknili že daleč naprej. Ko imamo to ozaveščeno, smo vse bolj povezani tudi z naravo in tudi z višjimi ravnmi in posledično dobimo več energije. Ko dobimo več energije, vsi naši sistemi delujejo boljše, poskrbimo torej za počitek in predvsem je pomembno, da ne širimo strah. Strah je nekaj, kar nam znižuje vibracije. Če nam nekaj znižuje vibracije, potem tudi naše telo, naša fiziologija ne deluje optimalno in strah je nekaj, kar se širi kot energija na ostale ljudi in strah nas pripravlja, da smo že pripravljeni na to, da ko pride virus, mu na široko odpremo vrata in lahko vstopi. Torej smo dobri gostitelji v virusu takrat. In seveda vse ostalo, kot svetujejo zdravniki, torej veliko sadja, zelenjave in tako naprej, vendar to nam nič ne pomaga, če smo v strahu, če obsojamo, če skratka nimamo prava stališča o tem oživljenju nasploh in če morda nimamo prave paradigme, ki nas vodi skozi življenje. Ne? Torej moja paradigma je, to zastopam to paradigmo, da smo si sami prispevali en del k temu, kaj se nam dogaja in da imamo tudi sami moč, da to spreminjamo, da tvorno sodelujemo, tako pri zdravljenju, pri preventivi in tako naprej. Družba kot takšna, družba je vedno skup vseh nas in družba je takšna, kot prevladuje večina. Torej večina, torej, ker je na nek način si znanost vzela to, bi rekel, pravico, da ima dominanten koncept o vsemu, kar se nam dogaja, večina ljudi verjame, najbolj verjame znanosti in večina ljudi je še vedno lažje sprejema ta koncept, da smo mi telesno bitje, ki razmišlja in zaradi tega predvsem težko gleda na ves pojav holistično. Torej, tu imamo na nek način veliko težavo. Zakaj je to tako? Jaz mislim osebno, da je raven zavesti še na tako nizki ravni ali pa tisti, ki imajo visoko raven zavesti, so dogmatsko usmerjeni, torej naučeni drugače in težko sprejemajo holističen pristop. In velik del k temu, kako družba funkcionira, je nevednost v poplavi neskončnih informacij, se večina težko znajde in preceni ali pa ocenjuje, kaj je dobro, kaj je koristno, kaj ni koristno, kaj nam škoduje.
In na nek način bi lahko rekel, da smo hipnotizirani, masovno hipnotizirani. Po definiciji je hipnoza, kadar mi sprejemamo nekritično oziroma brezpogojno sprejemamo sugestije, ki nam jih dajo, bodi si mediji, politiki preko medijev, bodi si znanost, bodi si medicina ali pa tudi ljudje, ki delujejo na področju naravnih načinov zdravljenja. Torej vseeno, kdorkoli od teh nam lahko daje sugestije in če jih sprejmemo, se samo hipnotiziramo in potem smo ranljivi, vodljivi, lahko z nami manipulirajo. Ja, lahko bi rekli, ne, da je virus tudi kot vzgojni ukrep ali pa tudi kot kazen, vendar jaz na to gledam drugače, torej virus in vse težave, vsaka bolezen, ki se pojave, je možnost, da ozavestimo, da kje nekaj ne delamo tako dobro, kot bi lahko in možnost, da ko se soočimo s tem, da napredujemo. Hvala.